Dober dan. Zdravo, Nina. Zdravo. Kako si? V redu, zdaj, kar naprej. Živjo, Nina, kje se nahajamo? V bistvu, evo, čisto naslova ne bom razkrila. Smo pa na Štajerskem, v bližini Slovenskih Konjic. V tvoji hiši, ne? Tako je. A bi nam mogoče malo razkazala hišo, pa te vprašamo par vprašanj? Ja, no, dajmo. Komod. Da prižgem luč. Moja majhna ljubezen. Aha. Se je ustrašil. Ja, kako mu je pa ime? Ime mu je Lu. Jutri ima rojstni dan, je eno leto star. Ja. Vse najboljše, Lu. Hvala. Evo. Prvo. Evo. Ker sem ženska, ne, in ženske rabimo prostor, ženske me bojo razumele. Moja garderobna soba. Malo lahko odprem, mogoče. Mogoče ni najbolj postravljeno, ampak okej, ne. Koliko kosov oblačil se skriva tu? Ne vem. Ampak veš, jaz ful velik sem za nastope sposojam. Če bi kupovala za vsak nastop, bi rabila po mojem enih par takle sob, ne. Drugač pa ja, tam odzadi še imam čevlje, majice, pač ja, tako za vsak dan jo uporabo. Nam pokažeš, kak je kos oblačila, ki ti je še posebej pri srcu? To je pa tam, ko so trenerke. Kdo je Nina Doneli in s čim se ukvarja? Nina Doneli je zbrka, da je čisto običajna punca, ki zelo rada pač že od malih poje. Ta želja sem jo resničila. To je pa to, no, kaj bi rekla, punca, ki rada poje in ustvari glasbo. Ok, in kdo te najbolj posluša? Pa jaz bi rekla tako, od 15 do 20 let se mi zdi, da najbolj. Bomo dalje? Alexa, good morning. Evo, še kam. Super, wow, kera dobra hiša. Hvala. Alexa, ti že pripravila kavo, vidimo. Zelo dober jutranji ritual. Ja. V kateri državi imaš največ nastopov? Še vedno največ v Sloveniji, sicer da je na glede situacijo je ful mal nastopal. Jaz upam, da se malo vrne, drugač pa nekaj je tudi na Hrvaškem, ampak večinoma še v Sloveniji. Glede na to, da zelo rada poješ v hrvaškem jeziku, si kdaj razmišljala, da bi se tudi preselila na Hrvaško? V bistvu, iskreno, jaz sem bila že nekaj mesecev v Zagrebu, ko sem pač veliko snemala pa to, ampak ja, bilo mi je vse pri roki, ampak vseeno na vas je pač vseeno, ne vem. Meni je najlepše, ko zjutraj se zbudim, pa je tišina, ni mesto, gužva. Meni, ko že nekdo reče Ljubljana, okej, ja. Pač ja, jaz, evo, hiša, vas, mir, to je, kar hočem. Okej, se pravi, v resnici je Nina Doneli taka vaška deklica. Ja. Lepo. Zelo lepa miza. Hvala. Tisti, ki ne vete, ne, to je v bistvu epoksi in miza se dela kar, mislim, da nekje en mesec. Les je ptičji javor, tule. Edina, po mojem, edina sentimentalna stvar v moji hiši je tole. Kaj pa je to? Vaza, ki mi je podarila moja babica, moja oma. Nje pa je podaril moj pokojni dedek, tako da, tako, z solzami v očeh mi jo je dala. Drugač pa ja, drugo pa se mi zdi, da nima neke sentimentalne vrednosti. Je pa tako, da imam ful rada les in lesne barve, zato tudi ta miza in pa tudi vso pohištvo je v barvah lesa. Imam vprašanje naslednjo, kdo te najbolj podpira pri glasbeni karieri? Zagotovo družina, to je, prvi so oni, ker brez njih, po mojem, bi že nehala. Se pravi, ima zelo moderno hišo. Je bila to tvoja želja? V bistvu bi lahko bila še bolj moderna. Ne? Ko je meni rekel električar, ko so to delali, mi je rekel, ja, da lahko jaz si tu vse noter dam že, da bom vse dela, pa rekla pa se ka, ne, nisem jaz najbolj za to, ne, pač. Vsem sem bila tisto, ne bom imela pametne hiše, ne bom sedela na kauču, prekada mi to, da mi ono, ne.
Sem rekla, ne, preveč moderno. Zdaj pa priznam, da kar paše, ne, ja, vžgi televizijo, odpri to, ugasni to, ne. Se človek kar malo razvadi, ne. Lokacijo imaš res na takem mestu, da si povezana z naravo? Ja, sem v naravi in pa vseeno zelo blizu avtoceste, ker je meni ful pomembno, da vseeno, da hitro pridem, ne vem, in do Maribora, do Celje, do Ljubljane. Kot sem pa že rekla, ja, narava pa vseeno blizu. Vidimo, da imaš zelo lepo kuhinjo, da je tudi rada kuhaš. Odkar je korona, ful rada kuham, pa pač tak trudim se, pač vsi, ki me poznajo, vejo, da jaz zdravo kuham, ne, pač trudim se večinoma časa prehranjevati zdravo, tako da ja. Nina, nam razkažeš mogoče še zgornje prostore? Zgoraj pa tokrat ne, jaz zaenkrat še ne še v razvoju, tako da naslednjič. Ok, dogovorjeno, kaj pa spodnje prostore? Eto pa lahko. Evo, da vam to pokažem, kjer jaz pustim telefon zgoraj in imam svojo uro samo za sebe. To mi je tudi nekaj najboljšega. Moj tak mini fitness plac. Ja, kot sem rekla, pač ja, tu se odklopim, telefon dam v stran in to. Moram pa povedati, ja, da moja klet je podkletena in da tukaj ni signala, ne, tak da... Se pravi, dodaten razlog, da ne rabiš telefona. Ja, to mi je... Veš pa tudi, ko se tako družimo, pol ni telefonov pri meni, ne? A, res? Ja, mislim, je, ampak, ne? Aha, so nekoristni. Wow, kje se pa zdaj nahajamo? To pa je v bistvu moj prostor za druženje. Tu se s prijatelji večkrat dobimo. Tudi, če ni majhna žurkica, pač, mislim, če ni velika žurka, potem tudi par kolegic, pa tako. Pač, če kdo prižgaj kakšen cigaret, mu ga dovolim prižgati tukaj. Vidimo, da imaš svojo klet. Ja. Se veš, ne, hiša na Štajerskem, mora biti klet, ne? Res je. Estrada je drugače polna alkohola in drog. Kako ja. Ti uspevaš v tem? Včasih tako neko se hecamo malo, ne, s prijatelji. Ja, včasih je mogoče tako naporno, da si misliš, da veš, zakaj nekdo to počne, ne. Ampak jaz mislim, da vsem moraš ohraniti nekaj razum. Vsem pač, če preveč odklopiš kakšna stvar, ker vsem droga, mogoče kratkoročno nekomu pomaga dolgoročno, to zagotovo, ne. Tako da, ne vem, jaz sicer nekadim, pijem zelo malo, pač ob posebnih priložnostih, ne vem, rojstni dnevi, ali pa pač, ja, če se zgodi s kakšnimi kolegicami, pač ja, mora biti nekaj balans med vsem. Nina, ste ti mogoče odraščala v izobilju? Okej, ni mi bilo hudega. Blizu članki, ja, srebrno žlico v ustih, ampak čeprav ne bom rekla, da ni bilo v izobilju, je bilo, ja. Ampak predvsem nisem nikoli čutila tega, pač tudi v osnovni šoli, ne vem, tak, nikoli mi niso dali več kot drugim, jaz sem se počutila vedno isto. Je bilo predvsem veliko ljubezni v mojem otroštvu, pač oče in mama res tam. Jaz bi si želela, da bi lahko tako vzgojila otroke kot sta vlada. Sem to bom rekla. Čudovito. Nina, ti lahko postavimo še zadnje vprašanje? Mislim, da počasi dovolj, veš, te dni snemam nov spot, ki bo kmalo online, tako da evo, to bo to za danes. Ok, najlepša hvala. Dio. Hvala. Dio.